Živijo, samul, in vi gledate slovne izi. In jaz tukaj razlam slovne na najbolj izi način. In obnovo knjige je težko priprav, da bi bila zabavna, če je knjiga, ne. Pač, kaj ne rečem, mogoče bo bilo najbolj plastično povedano, če povem, da je moja mami, ki se mi povedal, da imamo zločin in kazen za domače branje, samo zavijala z očmi. Ona, ki si služi kruh z jezikom in knjigami. Ja, vse jasno. Če bi imel v šoli možnost veta na domače branje, bi bila knjiga Zločin in kazen daleč na prvem mestu, ampak ga ni. Kar pomeni, da mi ni preostalo drugega, kot da zagrizem v to kislo ne jabolko, ampak limono. No, z nekaj truda in vztrajnosti sem odkljukal tudi to poglavje v svojem življenju, ki ga zdaj delim z vami. Knjiga, pač mogoče ni to grozno slova, ampak ful se vleče, dolgočasno vleče, ampak če ne prebereš, lahko izpustiš tudi kjer v bistvu pomembno podrobnost. Vam garantiram iz prve roke, jaz na primer sem najprej pogledal film in to je šele mučenje, res, nadalec se ga izogibite. Vsaj to verzijo, ko sem jo jaz pogledal, kada knjiga že sama po sebi ni dovolj težka in moreče, kada čas, v katerem se zgodba dogaja, ni dovolj bizaren, je režiser poskrbel, da je vse skupaj še bolj groteskno in negledljivo. Ja, to bo prava beseda. Ok, že pol filma je minil, v knjigi pa še niti spregovoril nisem. Zato bi jaz rekel, da skrajni čas, da utihnem in pridem k bistvu. Torej, Fjodor Mihajlovič Dostojevski. Malo tako po rusko, no? Zločin in kazen. Glavni junak romana je študent Rodion Raskolnikov. Reven študent životari iz dneva v dan in je vsak in je bolj lačen kot ne. In pri oderuški starki Aljoni Ivanovi zastavlja svoje borno imetje, da bi preživel. Za razmišljujoče ljudi, kar Raskolnikov seveda je, je revščina še toliko težja. Če znaš razmišljati, se zavedaš nepravične porazdeljenosti bogatstva, ki revne potiska še bolj oblato, bogati pa služijo na njihovi stiski in še bolj bogatijo. Zato Raskolnikova v mislih pogosto odnese v sanjarenje, da bi umoril Aljono Ivanovo in z njenim denarjem pomagal revežem, tudi Aljonini sestri Elizaveti, s katero starka grdo ravna. Sanjarenje počasi nastaja cel načrt umora, čeprav sam pri sebi ne verjame, da je sposoben boriti. Splet okoliščin pa ga dobesedno prisili v zločin. Najprej dobi materino pismo, v katerem mu razkrije, kako trpi njegova sestra Dunja, saj se podreja bogatemu družinu, da bi odplačala pri razuzdanem Svidrigaljevu sposojen denar za njegovo šolanje. To ga potisne čez rob, oziroma materina pomirjenost s tem, da se njena hči pač žrtvuje za brata. Raskolnikov pa ne more sprejeti sestrine žrtve. V krčmi v alkoholu utaplja svojo nesrečo, kot pozna propadlega Marmeladova. Ta zabija denar, ki ga hči Sonja služi s prostitucijo. Kmalo spozna vso družino Marmeladovih, njihova usoda je zrcalo tega, kako beda vpliva na človeštvo. In čeprav je Sonja tega največja žrtev, pa je prav ona še vedno polna upanja. Na nenavaden način je kljub vsemu zlu v mladem življenju uspe ostati moralno čista. Naposled se Rodion odloči, da mu načrt tudi uresničil. Za više dobro je prepričan. Ob sedmih se zgodi. Ubogo Elizaveto, ki se nepričakovano znajde na kraju zločina, umori skupaj s sestro. Na to denar, ne da bi ga preštel, skrije in svrne v stanovanje. Tam se zanj zgrne vsa teža zločinskega dejanja. Njegova vest se vendarle upre in ga pahne v obračun samim seboj. Hkrati se začne odvijati tudi spopad preiskovalcem Poefirjem, Petrovičem, ki okoli njega vešče zateguje psihološki obroč. Ponuja se mu kar nekaj rešitev, najbolj ekstremni pa mu ponujata Sonja in Svidrigaljev. Slednji je predlagal beg in nemoralnost, Sonja pa ravno nasprotno. Spoved, kesanje in puščanje, ki se ga lahko zasluži s trpljenjem in žrtjo. Preiskovalec Petrovič ga skoraj že pregovori, da bi priznal svoj zločin, ko se pojavi Nikolari in prizna, da je umor zgrešil v trenutku pomračne zavesti. A Raskolnikov se ponujene rešitve ne more odkloniti. Ne mine dolgo, ko se vrne na mesto zločina in prizna umor. Čuti neizogibno, da mora priti do zmage dobrega nad zlom. Pod Soninim vplivom pa je tudi Svidrigaljev,
ki stori samoumor in zapusti v svoj denar marmeladovim otrokom, da bi se pokesal in odkupil za svoje razvratno življenje. Razkolnikov usodijo in ga obsodijo. Sonja mu sledi v Sibirijo, Dunja se iz ljubezni poroči z bratovim prijateljem Razumimihom, mama umre. Razkolnikov zboli, po dolgi bolezni se vrne v življenje počiščen zla in, in veder poln upanja. Preostalih 7 let v Sibiriji, ki se zdijo kot kratek trenutek posvečen evangeliju in sonini ljubezni. No, zdaj, kaj konc tega, v bistvu, te obnove, pa moramo iti še malo bolj bedne stvari na tehnične podrobnosti o knjigi, ne? Torej, vrsta dela je roman. Mesto nastanka te knjige je v Rusiji. Knjiga je nastala v 19. stoletju in liki, kot sem jih že omenil, so Razkolnikov, Sonja, Razumihin, Dunja, Marmeladov, Pulherija, Lužin, Katerina in Katerina Ivanova. Avtor te knjige je pa seveda Fjodor Mihajlovič Dostojevski. Zdaj pa še malo o avtorju povem, tako da lepo zaključim ta video. Fjodor Mihajlovič Dostojevski, ki se je rodil leta 1821 in umrl leta 1881, je ruski romanopisec in poleg Tolstoja največji predstavnik ruskega realizma. Zaradi sodelovanja v utopičnem socialističnem krožku Petroškega je bil leta 1849 obsojen na smrt, zatem pa pomiloščen in izgnan v Sibirijo, kjer je preživel 10 let. Četudi je na začetku svojega ustvarjanja krenil po stopinjah Gogolevega realizma in zastopal napredne socialne poglede o vrnitvi iz zapora, slog sodi revolucionarno dejavnost, pridiga proti zlim silam in še izhod v pravoslavje. Njegova glavna dela so romani Ponižani in razžaljeni, Zločin in kazen, Idiot ter Bratje Karamazovi. Njegovo zadnje in najbolj poznano delo, ki postane še nedokončano. Torej, to zdaj na koncu, verjetno nisem edini, ki se strinjam, da so te tehnične podrobnosti malo bolj bedne, ne? Ampak vsaj upam, da vam je bil ta film čak všeč, ker sem se dansko ful potrudil, da bi bil čim bolj zanimiv. Ker bolj, ker je neka tema zanimiva, v bistvu bolj si to neko temo zapomnimo. Tako da, to je to za ta filmček, upam, da vam je bil všeč. Če vam je bil, ga všečkite dol in naročite se na moj kanal, je čist zaston, v rdeč gumb in ful mi pomaga. Imejte lep dan in se vidimo.